nova komunalna infrastruktura v porečju Krke. V Sevnici star, a dobro vzdrževan bazen. Jutri se začenja dirka po Sloveniji. Lepo pozdravljeni. V občinah Ivančna Gorica in Grosuplje končujejo tretji sklop skupnega projekta odvajanje in čiščenje odpadnih voda v porečju reke Krke, ki je potekal od leta 2013. Tako so zgradili kanalizacijske sisteme in nadgradili oziroma obnovili čistilne naprave, s čimer celovito rešujejo problematiko odvajanja in čiščenja odpadnih komunalnih voda. Celotna naložba, katere glavni izvajalec je bil Riko, je vredna več kot 25 milijonov evrov. Iz državnega proračuna so dobili 2,6 milijona evrov, iz evropskega sklada skoraj 15 milijonov, občini pa sta zagotovili preostale 3,8 milijona. V Ivanški občini, kjer je vrednost projekta dobre 4 milijone evrov, so zgradili dva povezovalna voda od Višnje Gore do Ivančne Gorice in izvira Pristični do Ivančne Gorice. In nadgradili obstoječo čistilno napravo, tako da smo jo zmanjšali iz 15.000 PE-ev na 6.000 PE-ev. Polno obratovanje sistema načrtujejo za konec leta, glavnim povezovalnim vodom pa sledijo sekundarni vodi brez priključkov. Tudi ta investicija ne bi imela posebnega pomena, tako da mi smo zgradili sekundarne vode že na kraju Vir, Pristični in delno Stični. Zdaj jih čaka izbira izvajalca za gradnjo kanalizacije v Višnji Gori. V Grosuplju pa so zgradili dobrih 14 tisoč metrov nove kanalizacije, 7 črpališč, 3 zadrževalne bazene ter nadgradili obstoječo osrednjo čistilno napravo. Povečali smo kapaciteto iz 10 tisoč na 20 tisoč PE-jev. Tukaj so zanimive tudi številke 9500 kvadratnih metrov, 21 novih objektov, izkopanih 16000 kubikov. Skupna vrednost naložbe vezane na občino Grosuplje znaša dobrih 21 milijonov evrov in pol. Čistilno napravo bodo sicer predali namenu ta petek, ko bo tudi dan odprtih vrat. Na Vinkovem vrhu v občini Žužemberk so pred dnevi v tankašno vrtino spustili črpalke, s čimer se končuje prva faza projekta Suhokranski vodovod v njihovi občini. Optimistični pa so tudi glede nadaljevanja naložbe, za katero župan Franc Škufca pričakuje, da bo letos stekla še hitreje. To naj bi se zgodilo se seveda podelitvijo tudi pogodbe s financiranju, tako se strani države, kot pa tudi se strani Evropske skupnosti in s tem seveda nekako bomo poizkusno vrtino zagnali še v letošnjem letu. Hkrati pa nadaljevali naložbo v Suhokranski vodovod v vseh petih občinah, Žužemberku, Dolenskih Toplicah, Mirni Peči, Kočevju in Dobrepolju, ter jo dokončali do leta 2018, dodaja. Vrtina na Vinkovem vrhu je sicer dobrih 300 metrov globoko. Črpalke se spuščajo na globino 240 metrov, po potrebi pa seveda se bodo lahko spustile še do 300 metrov. Je izdatnost približno 10 do 12 litrov na sekundo. To je dovolj za oskrbo občanov Žužemberške občine, del vode pa bo dobila tudi občina Mirna Peč. Občina Žužemberk pa bo oskrbovana še s strani Dolenske Toplic in s strani Kočevja, tako da je varovanje na področju občine Žužemberk zelo veliko, varno tudi seveda z oskrbovanjem in dovoljno količino vode. Izgradnja vodovodne infrastrukture na Vinkovem vrhu je vredna približno 600 tisočakov in jo financira občina. Pričakujejo pa povračilo denarja tako iz državne kot evropske blagajne, ko bodo izdane odločbe za črpanje skoraj 24,5 milijona evrov. Celoten projekt je sicer vreden več kot 30 milijonov evrov, od tega zgolj v občini Žužemberk 13 milijonov. Zaradi skrbnega vzdrževanja sevniški bazen ne kaže svojih 33 let. To pri takšnih gradbenih objektih sicer pomeni že starost. Upravljalec, to je Zavod KŠTM, je to sezono obiskovalce presenetil z obnovljenimi sanitarijami in toplo vodo iz tušev, a je obdržal lanske cene vstopnic. Pretekla leta so obnovili zunanje tuše in dozidali slačilnice. Vsako leto obnovijo ležalnike in sončnike, ki jih lahko kopalci brezplačno uporabljajo. Zdaj pa so na novo urejene še notranje tuširnice s sanitarijami.
Namestila se je peč in s tem se pridobila topla voda na tuše, ki vseh teh letih na bazenu ni bilo. Občina je to, tako kot že rečeno, podprla in tudi financirala. Investicija bila vredna okrog 70 000 evrov. Zaživel je tudi gostinski del objekta, ki je bil zadnje mesece zaprt. Novega najemnika je zavod poiskal z razpisom in eden od pogojev je bil tudi organiziranje športno-zabavnih dogodkov. Vidimo, da se drži dogovorov, da ima pestro ponudbo, da bomo tudi te večere in pa dnevne animacije lahko skupaj izvedli, ker s tem bomo tako mi pridobili kot lokalna skupnost oziroma predvsem obiskovalci. Cene vstopnic so primerljive z bazenom v Brestanici. Mogoče je ena ugodnost pri nas ta, da imamo družinske karte, kjer tretji ali četrti otrok oziroma že kar drugi se kopa na našem bazenu brezplačno. Skrbijo tudi za športnike. Pa mogoče še ena posebnost, ki jo imamo, prenosne karte, predvsem za društva, klube, ki nekako bdijo nad svojimi člani, da se tudi športno so aktivni v poletnem času in izvajajo svoje treninge tudi tu in je tudi ta možnost potem prenosnih kart, pa kakšno podjetje se tudi odloči za to. Sevniški bazen ima po oceni inšpektorjev ves čas svojega delovanja zelo čisto vodo in privablja kopalce tudi iz drugih občin. Najboljši učenci in učenke si ob koncu šolskega leta zaslužijo posebno priznanje in pohvalo. Tudi mladi iz 8 osnovnih šol v mestni občini Novo mesto, vključno z najboljšimi učenci glasbene šole Marjana Kozine. Izkazali so se namreč na različnih šolskih področjih, so pa tudi zgled zrelosti in spoštovanja do sošolcev in učiteljev. Grmska šola je vnovič najboljša na športnem področju, najuspešnejša v tekmovanju iz znanja pa je Šmihevska. Tam najbolj izstopa devetošolec Jon, lastnik kar 8 zlatih in 2 srebrnih priznanj. Mislim, da mene je predvsem naprej gnala, da me je osnova zanimala, da se nisem učil zato, ker bi se mogel učiti, ker bi mi nekdo to govoril, ampak to sem jaz sam spoznal v sebi in me tudi snov me je pritegnila. Najmlajša dobitnica priznanja, tudi najšportnica na šoli, je četrtošolka Kim Kastelic Otoca, igralka namiznega tenisa. To je za me velik uspeh, treniram drugo leto, še naprej bom vztrajala. Najboljši učenci uspešno združujejo znanje in šport. Pomeni mi tudi, da je nekdo opazil, da sem nekaj se potrudila v tem letu, tako da ja, sem vesela. Zakaj si pa ti najbolj ponosna na katera priznanja? Mogoče na to, da sem bila zlata iz kemije. To mi je veliko pomen, ker mi je tu moj najljubši predmet. Nadarjeni in uspešni učenci svoje nadpovprečne sposobnosti in vedoželjnosti izkazujejo na različnih področjih. Dobila sem veliko priznanj, pa tudi dobre ocene imam, odlična sem, pa tudi veliko sodelujem na prireditvah, vodim, igram. Našteti učenci in učenke so nedvomno dokaz, da se vztrajnost in trdo delo izplačata. Novomeške šole so dobre, meni župan. Da je v teh sredinah veliko spodbud za različna udejstovanja, ne samo za tisto, kar je osnovno delo v šolah, ampak da so dobri pogoji za tekmovanja, za udejstovanje na športu, na kulturnem področju. Veseli pa tudi dejstvo, da je še mnogo uspešnih šolarjev, ki sicer niso bili deležni sprejema pri županu. V Črnomlju se pospešeno pripravljajo na 52. jurjevanje, ki se bo odvijalo v tankašnjem starem mestnem jedru. 5-dnevni folklorni festival, ki se bo začel prihodnji torek, se namreč letos seli iz naravnega amfiteatra Jurjevanske Drage v mestno jedro. Ta zamisel je tlela več let. Sedaj, ko je odprta obvoznica Črnomlja in lahko zaprejo cesto skozi mesto, pa jo bodo udejanjili. Staro mestno jedro nam omogoča izvedbo dosti bogatejšega programa, omogoča nam organizacijo več prizorišč hkrati, predvsem pa želimo obuditi promenado v Črnomlju in oživiti staro mestno jedro. Po sedanjih informacijah, razen redkih izjem, so prebivalci mestnega jedra to sprejeli za dobro. Se pravi, kar je izredno pomembno, ker vemo, da zadeva lahko uspe, če ljudje z njo živijo in mislim, da tokrat tudi tako bo. Pripravljajo namreč zelo pester in bogat program, ki se bo v torek zvečer začel v Jurjevanski Dragi. V njej pripravljamo tradicionalno okrasovanje, torej z nastopom kresnic, z obredjem, z kresnimi pesmimi in pa seveda s kresom. Potem pa se vse dogajanje seli v mestno jedro, ki bo še posebej zaživelo konec tedna.
Ta glavna cesta bo zaprta od petka ob 9 zjutraj do noči iz nedelja na ponedeljek do 1 zjutraj. Obe zaprti ulici bodo spremenili v galerijo na prostem. V društvu Smen na plac so se odločili, da naredimo poslikave izložb, da so aranžirane same izložbe, da so predstavljeni izdelki, hkrati z delavnicami, nekako to dobi eno tako skupno celotno sliko, ki bo potekala skozi mestno jedro. Program celodnevnih dogajanj obsega tudi umetniške razstave, številne koncerte ter nastope otroških in odraslih folklornih skupin, belokranjskih in gostujočih. No, letošnjega 52. jurivanja se bodo udeležilo 5 folklornih skupin iz tujine, iz Rusije, Španije, Hrvaške in pa Srbije, ki jih pričakujemo tukaj tudi 5 dni. Obiskovalcem jurevanja bodo pokušino ponudili tudi belokranjsko kulinariko. Za zabavo v nočnih urah pa bodo poskrbeli gostinci, ki poslujejo v mestnem jedru. Jutri bo šlo zares. S kronometrom v Ljubljani se začenja že 22. dirka po Sloveniji, ki jo že vrsto let zapovrstjo prireja novomeški kolesarski klub Adria Mobil. Na slovenskih cestah bodo zopet vrtela pedala nekatera največja kolesarska imena. Organizacijski direktor dirke Bogdan Fink verjame, da smo začetek dirke pripravljeni. Poteka zadnja finalizacija projekta, to se pravi še tiste najmanjše stvari, ki jih je potrebno uskladiti. Nekatere stvari se res še rešujejo tik pred štartom, kar jih prej niti ne moreš, ampak zaenkrat teče vse v normalnem toku. Eden glavnih favoritov na dirki bo tudi Jan Polanc, član italijanske World Tour ekipe Lampre Merida, etapni zmagovalec letošnje dirke po Italiji in drugo uvrščeni iz dirke po Sloveniji 2013. Radi bi sigurno dober nastopil, težko pa reči zdaj in rezultatsko, ker nas je kar nekaj zžira in težko reči, kakšno bo počutje, kakšne bojo noge. Smo se dovolj spočili, da bomo konkurenčni, to pa težko reči. Letos bo prvič na dirki nastopila tudi angleška profesionalna ekipa Sky, ki še dodatno zaostrila že tako hudo konkurenco. Nikoli ne rečem, da je to najmočnejša zasedba do zdaj, zato ker potem bilo nekako za nazaj zmanjševali vrednost zmage. Konkurenca je v zadnjih letih res dobra, odlična. Smo najmočnejša dirka tukaj v okolici. V 4 dneh bodo kolesari skupaj prevozili 535 km. Dirka bo sigurno zahtevna in primerljiva s prejšnjimi leti tudi. Kraljevska etapa bo sigurno zahtevna, tudi pred zadnjim vzponom na Tri kralje so že 3, bi rekel, kar zahtevni vzponi, tako da je pa res, da bomo kolesari naredili samo dirko. Svoje cilje pa imajo seveda tudi v novomeškem kolesarskem klubu. Predvsem v zadnji etapi si želimo zmage na novomeškem glavnem trgu in to je, bom rekel, cilj, ki ga tudi v ekipi Adria Mobil zasledujemo. V klubu pa upajo, da bo v bližnji prihodnosti k organizaciji dirke pristopila tudi Turistična zveza Slovenije, saj cilj, da se dirko kmalo začne predvajati tudi na tujih televizijah, kar bi bila odlična priložnost, da predstavijo Slovenijo po svetu. Toliko smo pripravili v novicah. Čez dobro uro pa se nam bo v studiju pridružil župan občine Mirna Peč Andrej Kastelic, zato ne zamudite oddaje, pokličite župana. Hvala za pozornost in lep večer.